zdaj snemati en video z našimi puncami, ful so neki spresračkane, ker mislijo, da bi bom pojedel. Tako, one so zdaj tukaj v šestki, tako da upam, da bo ratalo, pojedu jih bom. Ej, živjo, punce so 34-krat probale me predstaviti, pa ni šlo, pa se bom raje sam, ker drugače bo noč. Dragan Buder, sem medicinska sestra, drugače, da ne bomo preveč dolgi. Zdaj bom pa dal besedo Andreji, da me neki vprašaj, rekla. Zakaj ste se odločili za ta poklic? A zakaj sem se odločil za ta poklic? Predvsem zaradi tega, ker sem si vedno želel biti medicinska sestra. Že ko sem bil toliko star, kot vi, oziroma malo mlajši, sem si želel tega poklica. Se vpisal edina opcija na listu, ki je bila srednja zdravstvena šola Maribor, se vpisal in ni mi žal. Kako to, da ste se odločili postati profesor? V bistvu je bila takrat odločitev precej preprosta. Ne bi vas rad strašil, ampak poklic, verjetno zdaj že same tudi veste, da je precej težek. In delal sem v intenzivni negi, se pravi z najtežjimi poškodovanci, in po 20 letih dela imel profesor Babuder počasi tega vrh glave. Psihično zelo naporno, da ne govorim, da je tudi fizično zelo naporen, odgovoren poklic. In ker sem že prej tudi delal z mladimi, z dijaki, bil sem jim mentor, sem rekel, zakaj pa ne. Postojna moje mesto, v katerem sem se rodil in še dan danes trdim, da je najlepše na svetu in vedno bom. In sem rekel, mogoče bi pa drugi del mojega dejstvovanja kot medicinska sestra preživel v družbi mladih, da mi skrožljajo še teh par las, ki jih imam. Ste kdaj obžalovali svojo odločitev, da postanete profesor? Pa v bistvu ne, nisem. Mislim, da sem se dobro odločil. A ste prepričani? Ne vem, zakaj je to vprašanje, ampak ja bom probal odgovoriti. Pridejo trenutki, ko bi kakega od vas povlekel za te sladke, pa ne smem. Pridejo trenutki, ko bi koga vrgel z razreda, pa ne smem. Ampak če potegnem črto, je delo z dijaki en od tistih poklicev, ki človeka bogati. Morate vedeti, da moje poslanstvo, moj poklic, moj denar je, da učim vas. Hkrati pa ogromno tudi vi naučite nas, profesorje. Sam vi, na žalost, tega ne veste, pa niste plačani za to. Tako pač je. Kateri dogodek vam bo najbolj ostal v spominu z vašega delovnega mesta? Kaj pa vem? Dejstvo je, da vsak dogodek, ki se ti zgodi, pusti neko sled. Vsak pacient, ki ga uspešno, bom rekel, zneguješ in ki gre domov, na mojem primeru, na dveh nogah, se pravi z berglami, ti ostane v spominu. Ostanejo v spominu pacienti, ostanejo v spominu sodelavci, sodelavke. Vsak sleherni dan, jaz sem imel fantastično ekipo, s katero sem delal. In ne bi se vrnil nikoli več v klinični center, ker ne pogrešam dela, pogrešam pa sodelavce. Tako da iz tega bazena lahko rečem, da je ostalo ogromno, ogromno enih dogodkov. Torej, mi gremo naslednji teden na prakso. Kaj naj pričakujemo? Zgodnje vstajanje. Zgodnje vstajanje. Zgodnje vstajanje. Predvsem pa en velik, velik koš novih izkušenj, pozitivnih. Naslednji teden boste spravili v meso tisto, kar ste do zdaj obračali po straneh pa pisali v zvezke. Vem, da vas je malo strah, ampak tako kot vas je bilo strah pred prvim randijem, je tudi pred prvo prakso čist normalno. Razen, da prvemu randiju čutiš metuljčke v trebuhu, tle pa bolj kakšne kamne. Ne? Mislim, da nimate nobenih razlogov, da vas je strah bilo česa, ker je to pozitivna izkušnja. In ko boste v ponedeljek teden prišli, boste rekli, profesor, imel ste prav. Skupaj čakam, da greste, da vas ne gledam še en teden.
da srečno na praksi. Zakaj ste se odločili za ta poklic? Za to. Kaj bi, ti boš vprašala direktno in potem se gre... A jaz sem mogel še predstaviti kako anonimni, ne, to me boš pa kar ti predstavila. Ja, seveda. Ajde. Še enkrat se napovedati. Ne, zelo lahko naredim, da mi je ful že dosadno. Ne, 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 ne.